V Ljubljani je potekalo polaganje temeljnega kamna za kampus Vrazov trg Medicinske fakultete v Ljubljani. Gre za finančno obsežen projekt, s katerim bo Slovenija pridobila nove prostore za raziskovalno delo in za izobraževanje študentov. Kot poudarja rektor Univerze v Ljubljani Gregor Majdič, je vlaganje v tovrstno infrastrukturo za sodobno družbo ključnega pomena. Za slovensko in številne druge družbe bo v prihodnjih letih in desetletjih eden ključnih izzivov nove bolezni, predvsem pa staranje prebivalstva. Zato, da bi ljudje čim dlje ostali zdravi in vitalni, je izjemno pomembna prav medicinska stroka. Majdič je zato prepričan, da bo že prihodnjih nekaj let pokazalo upravičenost tega projekta. Zato me veseli, da danes začenjamo zgradnjo nove medicinske fakultete, ki bo lahko zagotovila sodobne prostore za raziskovalno delo na področju medicine in omogočila večji vpis študentov na medicinsko fakulteto Univerze v Ljubljani, s čimer se bomo lahko odzivali na potrebe družbe. Projekta se je razveselil tudi dekan Medicinske fakultete Univerze v Ljubljani, ki verjame, da je ena glavnih nalog ustanove, da gradi prihodnost na področju medicinskega izobraževanja, znanosti in stroke. Naša vizija je, da se postavimo ob bok najuglednejšim evropskim institucijam. Za dosega tega cilja ni dovolj le vrhunsko znanje in predanost zaposlenih in študentov, temveč tudi ustrezna infrastruktura, ki omogoča vrhunsko izobraževanje, raziskovanje in strokovno delo. Na fakulteti so zato že pred leti izdelali načrt trojnega kampusa, ki je ključni del dolgoročne strategije razvoja te ustanove. Polaganje temeljnega kamna predstavlja investicijo v prvega od teh treh objektov. Danes torej ne polagamo samo temeljnega kamna nove zgradbe, ampak začenjamo uresničevati dolgoročno in ambiciozno vizijo, ki smo si jo zadali pred 6 leti. Projekt, ki je skupaj vreden več kot 84 milijonov evrov, sofinancira Evropska unija v okviru načrta za okrevanje in odpornost. Gre sicer le za del večjega investicijskega svežnja, ki je usmerjen predvsem v področje slovenskega zdravstvenega sektorja in izobraževanja. With the 40 million invested by the Recovery and Resilience Facility from the EU, it will help building better infrastructure, but also improving working conditions for the professionals that will operate here, and even more importantly, training more students to address the shortage of professional in this health sector in Slovenia. Minister za visoko šolstvo, znanost in inovacije Igor Papič je poudaril, da je zanimanje za študij medicine med mladimi veliko, zato je pomembno, da so študentom zagotovljeni ustrezni materialni pogoji. Ob tem pa je izpostavil tudi nekatere druge načrtovane projekte na področju visokega šolstva. Vemo, da je praktično pripravljena dokumentacija za izgradnjo nove fakultete za strojništvo, nove fakultete za farmacijo. Prav tako v okviru programa za okrevanje in odpornost financiramo 2 zdravstveni fakulteti, in sicer v Mariboru in na Primorskem. Gotovo moram izpostaviti tudi investicije v raziskovalno infrastrukturo 5 mariborskih fakultet. Ne nazadnje želim izpostaviti tudi izgradnjo NUKA 2. Slovesno odprtje kampusa Vrazov trg Medicinske fakultete Univerze v Ljubljani bo predvidoma potekalo čez dobri 2 leti. Kampus bo vključeval obstoječo pozidavo, saj bosta južni in zahodni trakt ohranjena v sedanjem obsegu, medtem ko sta bila severni in vzhodni že odstranjena in bosta nadomeščena z novogradnjo.